Živijo, dobrodošli v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili profiterole, ampak to ne bodo kar navadni profiteroli. Prekrili jih bomo s tako fino hrustljavo skorico, ki se v angleščini reče kreklin, in jih nadevali z jagodami in šantili kremo. Kar poglejte ju, ta čudovita in taka delikatna profiterola imata hrustljavo skorico. To je res zelo vsestranska sladica. Mi smo jih sicer napolnili na takšen pomladen način, s šantili, se pravi smetano z vaniljo in malce obdelanimi jagodami, rečemo tako. Lahko pa dodate noter karkoli, zato je ta sladica ena izmed mojih ljubših in garantiram vam, ko boste tole osvojili, boste večkrat pripravili. Zdaj se pa kar lotimo peke. Moko, sladkor, in maslo stresemo v posodo mešalnika in dobro premešamo. Kar smo zdaj pripravili, je hrustljava plast, ki bo šla na vrhu profiterola, po angleško se temu reče kreklin. Tole maso, ki je mogoče malce podobna piškotnemu testu, bi lahko tudi pobarvali. Mi jo bomo pustili kar te barve, zdaj jo bomo pa razvaljali med dvema peki papirema na 2 mm debeline in dali v hladilnik za pol urce. Razvaljamo na 2 mm debeline in prestavimo v hladilnik za pol ure. V lonec vlijemo mleko in vodo. Dodamo še maslo. Mleko, vodo in maslo bomo sedaj stopili in segreli do vretja, dodamo še žlico sladkorja. Vmes pa pripravimo še moko in sol ter 5 jajc, ki bomo rahlo razžvrkljali. Moki primešamo sol. Jajci razžvrkljamo. Moko in sol stresemo v lonec in dobro premešamo. Ko imamo tole maso, se pravi moko, mleko, maslo in vodo premešano, tako da ni grudic, postavimo nazaj na štedilnik. Zdaj bomo pa tole na srednjem, nižjem srednjem ognju kuhali nekje 3 minute. Toliko časa moramo mešati in kuhati, da bo testo začelo odstopati od strani, od stranic in dna lonca. Kuhamo in mešamo približno 3 minute. Nato testo prestavimo v skledo, da se rahlo ohladi. Postopoma dodajamo jajca in mešamo, da se ta v celoti upijejo v testo. Testo nabrizgamo na pekač, med profiteroli pustimo dovolj prostora. Ko
brizgamo testo za profiterole, pazimo, da pustimo dovolj prostora med vsakim. Jaz sem jih brizgal približno 3 cm velike kuglice in sedaj je čas, da izrežemo prav tako enako 3 cm ali malo manjše kroge iz tega našega testa, hrustljavega, krhkega, crunchy, kreklina. Kakšna je slovenska beseda, bom pogooglal in vam zapišem v video. Odrežemo krogce in jih preprosto postavimo gor na vsak profiterol. S modelčkom ali nožem izrežemo hrustljavo plast in jo položimo na vsak profiterol. Tole bomo zdaj pekli pri 200 stopinjah Celzije 15 minut, potem pa spustimo na 180 in pečemo še 5 minut. Je pa to malce tudi odvisno od vaše pečice, tako da malo je treba eksperimentirati, pa vmes ne smete odpirati vrat. Zdaj je pa čas, da vmes pripravimo nadev, medtem ko se naši profiteroli pečejo. Jaz sem v Lidlu najdel lete kakšne velike in sočne jagode. Božanske so. In sem se odločil kar za preprost nadev. In sicer, dali bomo sveže jagode z vaniljevim sladkorjem, malo premešali, pustimo, da se malo sok izsedi, potem bomo vam pobrali. In pa šantili krema. Lahko pa pripravite tudi kakšno drugačno polnilo, recimo slaščičarska krema ali pa kakšen ganaš. Mi bomo pa danes bolj frišni in pomladni. Jagode narežemo na drobne koščke. Dodamo vaniljev sladkor, limonin sok in premešamo. Profiteroli so pečeni, poglejte jih, kako so luštni in tale fina hrustljava zgornja plast bo poskrbela, da bojo tudi, ko so hladni, ostali hrustljavi. Zdaj bomo pa to preprosto prerezali, dodali kakšno žlico jagod, toliko, da pokrijemo površino in čez nabrizgali šantili kremo, kar pa preprosto pomeni, da sem stepil pol litra ohlajene smetane pa dal noter 3 zavojčke sladkorja z vaniljo. Profiterole prerežemo, obložimo z jagodami, šantili kremo in jih pokrijemo. A niso luštni, pa dober tek vam želim.